Ne vem, če mu kaj takega lahko uspe, je pa žalostno, da se na takih zadevah lopijo kompja in da ne najdemo uspeti najti nekega soglasja. Kdo in zakaj je glasoval, jaz vem, da socialni demokrati smo ga podprli, je pa vsaka taka odločitev še enkrat pravosodje, sodstvo, tožilstvo, to so institucije, ki morajo imeti povsem popolno neodvisnost in tega se moramo posebej v politiki zavedati. Okay.